Ja, Emil, stanovalec Savskega naselja. Jaz sem Rok Trekaj, sem Savčan in to je to. Moje ime je Janez in sem prebivalec Savskega naselja. Sem Julijana Jovanič, stanujem v Savskem naselju, pravzaprav že kar od majhnega. Tako da nekako kar spremljam razvoj Savskega naselja od blizu. Parkirišč manjkuje, ker je bilo že v osnovi premalo zastavljen parkirišč. Vsi se zavedamo, da so zelenice zelo pomembne, vendar je treba pač na en kompromis tukaj skleniti, ker ne moremo stanovalci, iščemo parkirišče tudi po pol ure na dan. In že pri tem tempu življenja je to čisto preveč in eno parkirišče na stanovanje bi zadostovalo, če bi se dal narediti, se pravi tudi treba malo trave ukrasti ali pa narediti travne ake, tako da bi bilo kompromis pol trave pa v avto. Drugač pa košnja je pa nerešen problem, tako da enkrat, ko mi kosimo, plačujemo tudi pač enega našega sostanovalca, da kosi, da je pač trava urejena. Da smo tak narod, pač, da imamo ful radi avtomobile, mislim, da bo dobro, da to začnemo počasno zmanjševati na splošno. Ne? In da raj gremo peš pa s kolesi tako okoli, pa avtobusi, da toliko imamo pa te ene pločevine, pa to, da pa najdemo kakšne druge opcije. No? Ja, jaz sem srečo, da parkiram pred blokom, da imamo pač število avtomobilov je nekako ravno dovolj za tisto površino, ki imamo pred blokom. Ne? Drugače pa nekateri stanovalci pa parkirajo tudi okrog bloka, ne, pač po travnatih površinah, kar mi ni najbolj všeč. Vidim pa, da nekateri deli Savskega naselja so pa problematični z tega tiče. In bi bilo treba to urediti, ne, na nek način. Vzdrževanje zelenic bi bilo treba urediti enako kot parkiranje, se pravi sistemsko, da to vzdržuje, da primer ena sama služba, ne pa pet ali šest ali koliko pač služb že je tukaj. Ne. Se pravi, tudi se ne je bilo to za prebivalce naselja, ne, predvidevam. Kar se tiče prometa, tudi stoječega, je tako kot pač po moje povsotno kar problem tukaj v Savskem naselju in bi bilo potrebno, po mojem mnenju, narediti kar veliko podzemnih garaž. To bi zelo sprostilo uporabo javnih površin, ker je škoda, pač tudi veliko otrok je zdaj v Savskem naselju in moraš kar paziti, no, se moraš dosti ugibati avtomobilov, pa kazijo, no, tudi podobo nekako. Ne. Zdaj, Savsko naselje je bilo zgrajeno, lejte, 60 let nazaj, 50 let nazaj niso predvidevali, da bo promet tok narastu, da bo imela vsaka družina po en ali pa dva avtomobila, tako da se kar poznaje, precej obremenjeno, no, to. Kar se pa zelenic tiče, se mi zdi pa v redu oskrba zelenih površin, mogoče včasih malo bolj ažurno, no, da se pokosi trava, drugače pa to v redu, no, v redu. Bi samo pomenil, da če se recimo tako kakšni mladi zbirajo, bi bilo prav, da za sabo potem tudi pospravijo vse smeti, ker so smetnaki povsod blizu nameščeni. Površine niti ne uporabljamo oziroma zunaj smo, ko peljemo psa na sprehod. Ne? Uporabnik tok, da sem pač zunaj, da špilam basket, da kužata sprehajam. V Savskem naselju je men lepo, ne? Je veliko teh nekih javnih površin, ki se mi zdijo pač uporabne, pa da se lahko sprehaš, pa da smo ljudje od zuni. Drugače pa se mi zdi, da je pa veliko stvari je pa nerabljenih, ne? Zaradi tega, ker so ljudje večinoma doma in se sploh ne zavedajo, da je to njihov javni prostor, ne? Da je to tudi njihovo in da lahko so ustvarjajo ta prostor. Imam od otroka petletno hčerko in se pač, kadar je čas greva ven, se pač druživa tukaj na igrišču, ne. Tako da čim več časa prebijem zunaj. Ja, zelo jih uporabljamo, imamo majhno punčko, tako da z veseljem hodimo na igrišča otroška, ki jih je v Savskem naselju dovolj, so lepo vzdrževana.
Pripombo bi imela na pesek v peskovniku, tam bi lahko bilo malo boljšno, malo bolj kvaliteten pesek, da se lažje potičke delajo. Tako da se mi zdi to, tako je to, kar je ena prednost v savskem naselju. No. To pomeni, se pravi, da mi radi hodimo na igrišča, tudi gremo tudi pred stolpnico, pred blok, se usedemo na klopico. Klopice so zelo dobrodošle za druženje med ljudmi, za stare, mlade, za vse se mi zdi. No. Da se malo podružiš, vprašaš, kako si, ko je lepo vreme, se usedeš. Ni ti ravno treba iti na ne vem kakšen izlet, je včasih dovolj tudi samo klopca pred blokom, je tudi to nekaj. Tako da jaz sem velik zagovornik uporabe javnih površin, se mi zdi to zelo v redu. In klopce povsod. Jaz bi rekel pač prenove, da se ena enostavno zbere želje, kaj potrebujem. Jaz od mladih veliko slišam nek pač ta trening na prostem, a ne, te štange pa recimo neke, ne vem, narejene smiselno neke uteži, da jih ne ukradeš, da bi lahko treniralo, ne, ampak potem se taka stvar začne, pa je potem spet tisoč enih komplikacij, kaj se more narediti. To, no, drugače pa mislim, da je za večino stvari zaenkrat, da je kar dober poskrbljen. Mislim, da ni potrebno prenove, ampak je pa pač potrebno, da določene stvari, ki so bile včasih, na primer parkiranje in take stvari, da se pač dvigne na neko višjo raven, da pač se malo razvije, ker evolucija je potrebna. Prav prenova pa ne, no. Ker savsko naselje pač se mi zdi neka taka enklava socializma, ne. Zrejena pa tam 57, 58, ne, in te bloki in to, se mi zdi, da treba to pač pustiti, kot je, ne, samo malo nekako posodobe določene stvari. Na splošno sem z okolico bloka zelo zadovoljen, ne. Super. Zato, ker imam pač šola zraven, šola kar dobro poskrbi za okolico, ne. So pa, se izboljšuje stanje, no, glede na recimo 10-15 let nazaj, je izjemno napredovalo tole, ne. Če bo tako šlo naprej, kot gre zdaj, bo čisto redu, ne, ta trend počasne rasti, ne, izboljšav. Bomo pa seveda prebivalci izjemno veseli, če se bo še kdo drug vključil v to, ne, kot se zdaj, recimo, prostoroš. Nam je vsekakor interesov, da se to nadaljuje. Najprej podzemne garaže, da bi se nekako dal dogovoriti, kakšna sredstva najdeti. To mislim, da bi se kar dal, kakšna evropska sredstva, lejte, sam treba bi bilo najdeti voljo. Drugače pa kaj bi še bilo takega? Všeč mi je, no, ker se zdaj tudi ta dom skupnosti uporablja, a ne. Drugače pa ne bi rekla, da kaj zelo pogrešamo, no. Koče kakšno trgovinco več s kakšnim tehničnim materialom, to nam manjka, no. Glejte, ne bi rekla, no. Ne, so kar lepo vzdrževani bloki, vse, tudi fasade se obnavljajo. V zadnjem času, no, v zadnjih 10 let je savsko naselje spet postalo tako prijetno za življenje. Mlade družine se priseljujejo, otročki rastejo. Tako je kar v redu. Niti ne. Mi recimo kle živimo med vikendom, pa zbežimo ven. Ne? In si nekako ne lastimo tega prostora, ga uporabljajo bolj nekdo drugi, recimo, ne vem. Veliko otrok je rata, zdaj baby boom je bil, tako da otroci super, ne. Ga oni uporabljajo, mi gremo pa pač kam drugam. Jaz ga dojemam in kot svoj prostor in kot prostor soseske. To pomeni, da se v redu počutam, da sem pred blokom, da sem na igrišču. Zelo rada srečam sosede, prijatelje, otroci se tudi podružijo. In tudi zakaj ne bi recimo igrišča uporabil za praznovanje rojstnega dne otroka. Povabiš otroke, žoge daš, trakove, milne mehurčke, pa je super. Prineseš eno torto, sadje in je lahko čisto v redu, če nimaš denarja, da greš kam drugam. Pa tudi starši so zelo veseli, ko se malo podružimo, smo že probali. Ena površina ni v skupni lasti, ker je naša zemljišče je samo to, kar stoji blok. Aha. Vse ostalo ni naše,
in tudi ne vemo, če ga je. Vložili smo nekaj na sodišče, postopek je v teku, tako da je tudi zaznamba je na tej parceli, ni se še rešili, tako da tudi ne vemo. Dobili smo sicer ene odgovore, da smo postavili smo tablo za prepovedano parkiranje in tudi ne bi smeli postaviti, tako da je tudi klebo problem, ker ni nič našega in si ne moramo pač prvoščati postavlja stvari na ne naši zemlji. No, občina je pač rekla, da zemlja ni njihova in da ne morajo pač oni nam pomagati ničemer. Če imaš pa na neki površini, koliko je recimo ta igrišče pa ta hrib, da imaš tri lastnike, pa če hočeš nekaj organizirati pa karkoli nares, da se moraš z vsakim zmeniti, dva od treh sploh ni, kaj boš pol? Nič ne moraš, ne? Tako da bi kle pač prišel nek nov zakon, kadar gre za ta nek javni prostor tukaj, da poskuša pol urejati te odnose pa pač pravice za vse, ki ga realno uporabljajo. Ne? Mi smo pripravljeni kositi, vzdrževati vse, samo da imamo pač mi nekaj od tega, ne? Da imamo pač, ko pridem iz službe, avto kam parkirati, in posledica tega je bila tudi urejena okolica še bolj, kakor je že, pač, ker tudi s to visoko travo ni nobenemu v redu. Časi so pač zdaj drugačni, kakor so bili tega pač komunističnega, socialističnega duha, ni več toliko, da bi neka družba skup držala z nekim namenom graditi. Ne? Če bi šola tukaj stopila zran, pa pač povedala, zakaj, da je to neke nove prakse, da so to, da se mladi že naučijo, ker večinoma znajo sam v teoriji pred računalnikom delati stvari, da bi še vam kosi travo kdaj kaj poprav, da bi zran kakšni učitelji, neka nova oblika tega se mi zdi, da bi lahko šla. Ne? Da pa nekaj delaš čist za ston, medtem, ko pa pač nekdo ne mi snage ali pa nekje je plačan za isto delo, se pa pol ljudem začne zdeti neumno. Ne? Ja, vkolikor bi imel čas, ne? Pa odvisno, kaj bi to pomenil. Ne? Seveda, jaz sem zelo zainteresiran za take zadeve, ne? Iniciative in tako in podobno. Tudi sodelujem v nekih drugih zadevah, se pač tičejo savskega naselja. Tako da ja, bi bil, seveda. Tudi bi bila, edin toliko časa zmanjkuje, pač v službi si dost, potem pride že moj mehan otrok, ko bo malo zrasla, ko bo tudi ona lahko pomagala, recimo, brez problema, no. Tako se mi zdi, da je bolj čas problem, kakor volja. Volja pa je. Ja, je fajn to. Zelo. Mi dejansko zdaj rihtamo okolico, ki ni naša in ti ne rabimo, da je naša. Samo, da imamo pač neko uporabno, nekaj od tega, ne, da imamo pač uporabno dovoljenje, ko bi temu rekel, nekaj. Ne. Ni treba, da je naša, če pač ne gre. Če pa gre, da je naša, bi pa tudi pribili priklavno to odkupati in rihtati. Zdaj pa za okolico, ja, to je pa težko, ne, to pa ne morem jaz več. Ne. To pa potem bi se mogel zmeniti dejansko, kaj se takole sestanj, pa potem se zmeniti z vhodom. Za skupne površine, seveda, vsej se povsod sprehajaš, vsej uporabljaš več, kot sam par kvadratnih metrov okroka. Ne. Sej vsi to uporabljamo, vsi živimo tukaj, pa nam je v interesu, da je lepo in tako. Tako da, če bi se kakšne res tako akcije, da bi se kar organizirale, no, se mi zdi to čisto dobrodošlo, takole čez vikend, recimo, ali pa tudi čez teden, tisti, ki so mogoče še dovolj pri močeh, da grejo pomagati. Lejte, dvakrat, trikrat na leto se to naredi, pa se mi zdi super to idejo, no, da bi kdo skoordiniral to. Pet stopnišče ne more skupno dogovoriti o eni stvari, o eni fasadi. Ja. Tako da to je zelo težko se dogovoriti. Ja. Zelo težko. Veliko živcev, veliko popuščanj, kompromisov. Pa dejansko vsak ima svoje mnenje in tudi prav je tako, da ga ima. Ne. Skupna črta pa potem ne gre. Tako kot tole, tale parkirišče, kaj se pogovarjamo že 10 let, pa nismo še premaknili z mrtve točke. Ja, tako je. Pa se mi zdi, da savsko naselje še vedno ima en ta skupnostni duh, no, bi rekla. Vsaj tako, kakor srečuješ kaj ljudi.
Je pa tega manj, ker so ljudje dlje časa odsotni od doma. Seveda se je to dost pogubilo, včasih je bilo tega še več. Mogoče bi se prav s takimi akcijami lahko to še bolj spodbudil nekako. To, da v zavest ljudi, da so skupaj pač dost močni, a ne? Pa da je mogoče vse stvari pač dosežti, da ka se enkrat skupaj spravijo. Pa te neke sosedske, od koga je ta meter, pa tam malo naprej to mečkam pogledati malo čez to, kaj puščamo pač našim otrokom, a ne? Kašno filozofijo, pa miselnost, pa ne se toliko po moje zapirati za ograje, pa biti enostavno več odzuni, kot pa doma pred televizijami in računalniki. Če bi bila dejansko uporabljena bližnjica, bi postavil kocke oziroma tlakovce, da ne bi nastajal blato. Mm-hmm. In potem bi dovolil. Ja, lej, zadeva je taka, da ker se to pač vidi, kakšna je logika te stvari, a ne? Da se tudi ostali, razumeš, krajani strinjajo, a ne? Potem je taka stvar smiselna. Ne? Zdaj pa, da imam tako vprašanje, pa niti ne vem, kje bi točno potekala, pa kaj bi bilo, je pa težko reči. Načeloma sem za take stvari, ampak če pa koga, ali pa da cel blok, recimo full mod, pa kaj češ, a ne? Nisem jaz, ej, zdaj pa gremo kle čez, ne? Jaz bi odvolil, ja. Absolutno. Zakaj? Njegova. Zakaj? Dovolil bi jo zato, ker je pač to uporabna zadeva za vse nas, ne, ki živimo. Ne. Pač neka pot, se lahko lepo naredi, ne, pot. Ja, jaz mislim, da to ne bi bil problema, ne. Vse se pač skliče, ne vem, en zbor, da se to sam pove, a ne, da si saj obveščen. Mogoče na hitro se še pove, kako bi se to naredilo, vsej, po moje bi bilo to čisto redu, ja, sem za.